Lepo pozdravljeni. Čas je v naših življenjih najdragocenejša dobrina, ki jo imamo. In v 21. stoletju jo bomo znali povečevati. Pomislite, kaj bi bilo, če bi lahko živeli zdravi in mladostni do 150 let ali več. Pomislite, kako bi se počutili, če bi bili upravičeno prepričani, da bomo lahko živeli še vsaj dobro stoletje vitalnega življenja. Kako bi gledali na svojo prihodnost, če bi bili gotovi, da je to mogoče. Danes bom govoril o znanosti, ki nam bo to omogočila, in o tem, da nam to prinaša močan občutek optimizma. Podal bom panoramski pogled čez našo tematiko in osmislil ta občutek optimizma. Mladost, zdravje in dolgoživost bomo dosegli, če preprečimo biološki proces staranja. Slednjega teoretično že dobro poznamo. Vemo, da staranje se stoji z 9 področij in na njih bi bilo potrebno medicinsko delovati, da bi ostali mladostni. Sedaj bom ta področja na hitro naštel. Genomska nestabilnost, izguba telomer, epigenetske spremembe, izguba proteostaze, spremenjeno zaznavanje hranil, disfunkcija mitohondrijev, celična senescenca, izguba matičnih celic in spremenjena medcelična komunikacija. Prvo področje, ki ga posebej izpostavljam, je izguba proteostaze oziroma zdravega stanja telesnih proteinov. Tekom let se nekateri naši proteini poškodujejo ali pa nastanejo odvečni, ki delajo škodo. Primer tega so amiloidi, ki v možganih povzročajo Alzheimerjev bolezen. Da bi lahko živeli bolj zdravi in mladostni v starosti, bi se morali naučiti te proteine odstranjevati iz telesa. Naslednje veliko področje staranja je nabiranje nefunkcionalnih celic v tkivih oziroma tako imenovanih senescentnih celic. Prav tako tekom let se nekatere naše celice poškodujejo, spremenijo in s tem ne opravljajo več svoje funkcije pravilno, temveč le še škodujejo okoliškemu tkivu. Poskusi na živalih kažejo, da če odstranimo te celice iz tkiv, so ta pomlajena in spet bolj zdrava. Tretje področje staranja je izguba epigenetske informacije. Tukaj so znanstveniki že povsem očitno posegli v sam proces staranja. Na sliki, ki jo vidimo, sta miški dvojčici. Ena je biološko starejša, druga pa je biološko mlajša. Čeprav sta obe stari enako, torej obe štejeta 16 mesecev od rojstva. Razlika med njima je, da se pri prvi miški izražajo geni tako, da je ta stara biološko, pri drugi miški pa se geni izražajo tako, da je ta biološko mlajša. Način namreč, kako se izražajo naši geni, pomembno vpliva na to, kako stari smo biološko gledano. David Sinclair iz Harvarda je nedavno objavil odmevno odkritje, da je uspel s pomočjo določenih spojin spremeniti epigenetsko strukturo celic očesnega živca starim mišim, ki zaradi starosti niso več videle. S to spremembo je celice pomladil in mišim povrnil vid. To je objavil v ogledni reviji Nature decembra lansko leto. Zadnje področje staranja, ki ga posebej izpostavljam, je izguba celic tekom let. To bi lahko reševali z vnosom novih celic v telo, natančneje z vnosom matičnih celic. Matične celice so celice, ki se lahko pretvorijo v različne druge celice telesa in s tem popravijo in regenerirajo tkiva. V Sloveniji resno preučujemo področje matičnih celic in imamo vrsto odličnih strokovnjakov iz tega področja. Iz Zavoda Republike Slovenije za transfuzijsko medicino sem prinesel pokazati krvotvorne matične celice, ki so tukaj proveti. Krvotvorne matične celice ne proizvajajo rdečih krvničk, temveč tudi celice imunskega sistema. Pod določenimi pogoji bi nam lahko za več let pomladil imunski sistem s pomočjo te vrste celic, ki jih držim v roki. V bližnjih letih ali desetletjih si bomo lahko morda brez problema pomlajevali naš imunski sistem in se branili proti bakterijam, virusom, rakom in drugim problemom s pomočjo takih celic. Majhne študije na ljudeh so že dosegle pomladitev organov ali regeneracijo. Nedavno je tako študijo izvedel ameriški znanstvenik George Fahey. Kljub temu pa je dan danes to za medicino še vedno zelo trtoreh, kajti v starosti cel kup biokemičnih mehanizmov ne deluje več, kot bi moralo. Potrebno bo nadalje razviti
celo vejo znanosti ter postaviti novo industrijo, ki bo znanstveno odkritje pretvarjala v medicinske storitve. Čeprav se to sliši obsežno, lahko pomislimo, da smo v bližnji preteklosti že postavili na noge novo industrijo. Govorimo o informacijskih tehnologijah. Spomnimo se, kje smo bili pred 20 leti in kje smo danes, z internetom in s pametnimi telefoni. In če verjamemo nadaljevanje napredka, kaj za nas pomeni to, da bomo v bližnjih desetletjih znali pomlajevati in delovati proti procesu staranja? To pomeni marsikaj. Trdim, da za nas to lahko prinese močan občutek optimizma. Z veseljem lahko pričakujemo čas, ko stara leta ne bodo pomenila gub in kroničnih bolezni, ampak bomo pri 80-ih lahko še brez težav splezali na Triglav. Podaljševanje življenja, če tako imenujemo medicino, ki nas bo držala zdrave in mladostne v starosti, tako prinaša poleg očitnih prednosti človeštva, tudi to izjemno pomembno spremembo v našem dojemanju prihodnosti. Prinaša nam optimizem, ki je gonilna sila, da ustvarjamo in si prizadevamo za dosežke. Prepričanje, da je prihodnost čudovita, nas opolnomoči in da upanje v ustvarjalnost, kreativnost in iznajdljivost. Žene industrijske revolucije in pomaga uspehu posameznikom. Je samo izpolnjujoča se prorokba, da ustvarjamo boljši svet, ker smo verjeli, da je boljši svet mogoč. In če smo zaradi napredka medicinske znanosti optimistični in verjamemo v lepši jutri, to še ne pomeni, da smo slepi za izzive in težave. Podaljševanje življenja lahko prinese družbena vrenja, če ne bo dovolj hitro in čim bolj enako dostopno vsem ljudem, ki si ga želijo. Privede lahko do ekoloških problemov. Če bomo živeli dlje, a ne bomo spremenili nekaterih sedanjih navad. Odprejo se torej etična vprašanja. In doseči, da bo človeštvo bolj etično, ne bo lahko. Ko tudi ne bo lahko doseči 150 let življenja. A videli bomo, kako nam bo uspelo, eno z drugim, z roko v roki. Samo pomislimo, ko premagamo biološko staranje, kak zanos in samozavest za reševanje največjih tegob človeštva bomo s tem pridobili. Lahko si bomo rekli, če smo domočili človeško staranje, lahko tudi podnebne spremembe in podobno. Z drugimi besedami, verjamem, da ko bo človeštvo preseglo običajno mejo človeškega življenja, ga bo to izjemno opolnomočilo in dalo in ulilo voljo do reševanja drugih velikih civilizacijskih projektov. To je izpostavil svetovno znani znanstvenik Aubrey de Grey, ki prav tako verjame, da bo podaljševanje življenja prineslo širše pozitivne družbene posledice. Kot del svojega doktorskega raziskovanja in udejstovanja kot predsednik društva, v katerem se ukvarjamo s podaljševanjem življenja, sem veliko premišljeval, bral in se pogovarjal z različnimi strokovnjaki o podaljševanju življenja. In to, kot vidimo, odpira ogromno vprašanj. Če se osredotočimo le na posledice, so te mnogotere in se tičejo socialnih, političnih in ekonomskih sprememb. Pa sprememb, ki so povsem osebne, intimne in se tičejo vsakega posameznika. Odprejo se na primer vprašanja o dojemanju časa, o vrednotah, ki jim sledimo in o smislu našega življenja. In vse skupaj tvori novo kompleksno celoto. Gledano v celoti sem optimističen. Znanost mi daje optimizem v to, da bo podaljševanje življenja postalo resničnost za ljudi in ne le za miške. Človeška kreativnost, zmožnost etičnosti in samozavest, ki nam jo napredek prinaša, pa mi daje optimizem v to, da bo pridobljen čas življenja srečen čas. Verjamem, da bomo s skupnimi napori ujeli te naše sanje. Hvala lepa.